Strojne inštalacije, kot jih poznamo danes, imajo zelo kratko zgodovino, pa izjemno dolgo predzgodovino. Prvi znani vodovod, narejen iz gline, je tako nastal v dolini Inda že 2700 let pred našim štetjem. Potem pa do izuma svinčenih cevi v 19. stoletju ni bilo nobenega pomembnega napredka. Razen seveda mogočnih rimskih akvaduktov, ki še vedno stojijo. Premožnejši Rimljani so vodo z akvaduktov uporabljali tudi za hlajenje hiš. Na področju hladilnih naprav si je od tega časa naprej sledila serija nepovezanih izumov, med katerimi je najpomembnejši izum ventilatorja v srednjeveškem Egiptu. Sodobni sistemi hlajenja prostorov so začeli nastajati šele v 20. stoletju. V zadnjem času pa se vse bolj razvijajo v smeri nadzorovanja in regulacije kakovosti zraka. Tudi daljinsko ogrevanje prostorov so si izmislili stari Rimljani. Topel zrak z ognišča so dovajali pod tlemi in skozi odprtine v zidovih. Podoben sistem je približno istočasno nastal v Koreji. Daljinsko ogrevanje na osnovi vode pa so si izmislili šele ruski inženirji leta 1700, a je bilo omejeno na eno samo zgradbo. Pomemben mejnik v razvoju strojnih inštalacij predstavljajo veliki cevovodi za transport nafte in zemeljskega plina. V zadnjih desetletjih pa se je zaradi potrebe po varčevanju z energetskimi viri razvila vrsta novih tehnologij, ki temelijo na alternativnih virih energije, kot sta solarna in geotermalna energija, tako da se nam na celotnem področju strojnih inštalacij obeta še veliko zanimivega. Čau, pa kje se spet zamujaš, no? Kaj, no? Kaj delamo danes? Danes bova pa naredila eno anketo. Anketo? Kakšno pa? Veš kaj, sprehodila se bova po Ljubljani in malo sprašvala ljudi, če poznajo poklic inštalater strojnih inštalacij. A ti misliš, da sploh dovedel, kaj to je? Ja, ne vem, ne, zato bova pa naredila anketo. A, dobro. A greva? Okay, dobro. A poznate kakšnega inštalaterja strojnih inštalacij? Ne. Prvi trenutek sem na računalništvo pomislil, ko vjetno bi bil pol, kakšen hardware omenjen. Največ gre za uno, tako imenovano elektriko. Mogoče veste, kaj dela inštalater strojnih inštalacij? Ne. A poznate mogoče kakšnega inštalaterja strojnih inštalacij? Ne, to bi vedel. A poznate mogoče kakšnega inštalaterja strojnih inštalacij? Bolj ne. Ne? Ne. Tudi ne. Verjetno kaj inštalira, ne? Mislim, da je to bolj moško področje. Veste za kakšnega inštalaterja strojnih inštalacij? Ne vemo, ne vemo. Ne veste? Ne. Morda vi? Ne. Ja, razne strojne inštalacije štela. Ja? A inštalira inštalacije? Pelje to elektriko po teh prostorih, kjer ko so že te naprave, da lahko ta naprava deluje, nekako tako. Sigurno sem jaz kakšnega tazga rabila, ki so delali moje stanovanje, ampak se nisem v to poglabljala. Sem potem prevzela, ko je bilo že vse na ključ, tako da kaj več ti pa ne moram povedati. Vodovod, centralna kurjava. Ste imeli že stika s takimi som, že kdaj? Ja, so. So. Nisem zadovoljen. Niti vizualnega stika nisem imela. Pač očitno nekaj so mi mogli početi v stanovanju, tako da tiskaj je že bil vreten, no, ali to kaj druzga. Ja, stroji nekaj v zvezi, a ne? Ja, bolj ne vem, ne. Pa inštalacija, verjetno. Ja, nekaj inštalacija, nekaj tehnično, da smo prvi da daš. Strojne inštalacije so po mojem. Povej mi, pomagaj mi, da nisem zdaj kaj čist mimo udarila. No, sigurno mi je pomagal, ja. Če bom pa kdaj še kakšno pomoč rabila, bom pa takrat bolj pozorna, pa potem takrat lahko lažje definirala. Ne, najbrž mora kakšen stroj skup se stavlja. Ja, pa ste vi mogoče pravili ki tazgem daj na DJ? Ne. Klime, recimo. Potem... Ja, tudi vodovodne zadeve. Inštalacije. Nema pojma. Ne bi vedel. In, kako se ti zdi, Šanki? Pa v redu, no, veš kako, eni nekaj vejo, eni nič ne vejo, eni se pa kar dobro spoznajo na poklic, čist različno. Ja, tako je to. Če že nekaj veš, se še kaj zraven naučiš, če pa ne veš čist nič, pa zveš v bistvu osnovne informacije, ne? Ampak res. Kaj, greva naprej?